Ej, ne boš naredili kakšno trojko sem trofil sekundo pred koncem. Ne, ne, veš kako se ti je psovalo. Ej, Gal, kak je za bandom? A boš igral? Ej, treba imamo sestanek med glavnim. Verjetno bom ja tak rabio kitarista. Paolo, jaz sem včeraj gledal košarko in NBA neka ameriško. Pa kdaj spohoni zadenejo 11 metrov? Kiper košarki si ti našel 11 metrov. Bravo! Treniraš? Ne. Sploh ne na plešem. Ti si pa ravno plesal? Ne. Pred ljudmi ne plešem. Doma pred zlato ribico. Ja. Maja. Alex. Na bus moram, sorry. Da se je moj soprasavec poškodoval, pa da imam nastop čez dva tedna, ne? Ja, kriza je, ne? Kaj bi ti plesal z mano? Čakaj, kaj? Ja, pač, če bi plesal z mano na nastopu. Če jaz ne znam plesal. Če sem moralno kar plesala, pa ti je šlo super. To je bilo malo za hec, tak veš. Pa se tudi nastop tudi ni tak zanimljen, kako pomemben, ker ni tako vanje. Sem, jaz bi bila vseeno ful vesela. Bom razmislil, okej? Okay? Okay. Napišem. Hvala. Thank you.
Kad? A? Kaj si ti dal na greščini? Če ne vem, če vam nič razumem. Ja, pa dobro, kdaj boš popravo? Upam ga čim prej. Ja. Ali videl, kaj to je Alex? E, kaj se ti dogaja? Lep plakat. Ne razumeš, Maja, no? Čaj, česa ne razumem? Jaz plešem, oni pa igrajo košarko ali pa badminton. No, in kaj je narobe s tem, da plešeš? Pa nič, ampak ne razumeš, no? Le, če misliš, da se bo narčevali iz tebe, zato ker plešeš, pa je pa prosti, to niso tvoji pravi prijatelji. Le, gledaj, gledaj trenirati. Spak sem mogo. Kaj so še tak? Ne, nisem prijatelj. Takega dobrega poslavca med nami. Ja, Alex, res, vsaka čast. Zdaj te gremo na eno pijače, ker že imaš dosti novih oboževalcev. Ja, v Alenca, na Jabija. Fajte, jaz bom mogla idemo, vi pa kar uživajte. Pa se vidimo jutri. Adio. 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 Alo, fantje. Pa ne še pijte. Ja, jaz pa nem cutit. Ajde. Adio. Romeo. Age, Maja.